Pozor! Pozdravljeni, ime mi je Miha. Tako so me krstili, tudi mama me kliče tako. A pravi prijatelji me kličejo Mihi. Pokliči me tudi ti, postaniva prijatelja. Dobar večer. Mati Zinka, konziljere Srečko Janez, naš ajdovski dopisnik Marjan Melita in ostala elita na poziciji Cireja danes igra, ne boste verjeli, sam maestro Ambrož Cirej, bodite dobri z njim, naj vas njegov prijazni zven ne zavede. Samo opozarjam. Nič 1-475-222 je vstopno zaporedje števil, ki ga morate poznati, če želite participirati v zgodbi, ki se imenuje Toplovod. Hvala vam za njo, premalo krat se zahvaliva. Včasih rata, včasih ne rata, vse je odvisno od nas, tako kot je vse od nas odvisno tudi v naši družbi. En tak mini simulator, ki pa se ob desetih vsak teden k sreči zaključi. Če ste ga zamudili, se prepozno priklopili. Če nimate časa, dobite vse Toplovode na naši spletni strani. Še najbolj einfach pa je, da se na hudiča naročite kar v vašem telefonskem aplikatorju oziroma aplikaciji za podcaste. Naroči oziroma subscribe. Ok, prejšnjič smo govorili o tem, kakšnih si nas želi naša država, v kakšne ljudi nas vzgaja oziroma v kakšne ljudi vzgajamo sebe posredno, ker vsi participiramo v tej zgodbi. Ugotovili smo, da v glavnem predvsem v take, kakršni smo, gre za en tak zanimiv krožni proces, saj smo tako kot pri Toplovodu spet mi tisti, ki vse skupaj usmerjamo hote, ne hote, zavedno, nezavedno, po nesreči, nekateri celo nalašč v dobrem in v slabem, da ne bo pomote. In eden takih ne preveč dobrih konceptov, lahko pa da je dober, ga boste ovrednotili, ki bi ga Toplovod danes vsem skupaj dal v razmislek, je koncept naši vašizem imenovan. Ta naš klasičen družbeni razkol, to metodo uporabljajo tudi drugod, drugi narod, druge države, druge družbe. Zdaj pa že dolgo nismo v enem letu v tem razkolu oziroma konceptu našivašizma tako napredovali, kot smo zdaj. Ne? Že dolgo nismo tako razklani na naše in vaše. Pa me preprosto zanima, ker res ne razumem, kaj si vi mislite, kako vlogo in nalogo igra v naši družbi ta klasična razdeljenost na naše in vaše. Zato obujamo koncept vloge. Sedma epizoda je tole in bejmo začeti. Naši vašizem, kaj ga pospešuje, kaj ga zavira, komu je v interesu, kako jim rata, koliko tega odpade na dejansko stanje in koliko po vašem mnenju na mit. In seveda, kdaj pa mit začne vplivati na dejansko stanje, ker kaj pa je človeška družba kot seštevek nekih mitov in dogovorov in nekih abstraktnih zgodb, ki nas tako ali drugače definirajo v neke identitete, v neka stališča in tako naprej. In kako se ta zgodba lahko razplete, ali bo kar večna? Jaz pa Cirej sva bila že 10 let nazaj precej prepričana, da gre tole k koncu, pa se je spet obudilo. Kaki so vaši scenariji, kam tole lahko gre sploh naprej? V neko utopično duhovno renesanso, kjer bomo rekli, pa ne boste nas več takole jebali, ne? Mi smo pametnejši od vas, ne, to, v tem ne vidimo nobenega smisla, to ne vzpostavlja družbe strokovnosti, napredka, odgovornosti, etike, morale in kar je še tistih odličnosti, v katere verjamemo. To je eno navadno sranje in mazanje nekih polkompetentnih povzpetnikov in ta zgodovina se mora končati. Druga varianta je pa, ne vem, najbolj radikalna, spet mogoče malce bolj distopična, pa državljanska vojna. Nič 1-475-222. Kar zadeva mene, se bom na tem mestu opredelil do naši vašizma kot do absolutno nepotrebnega kretenizma. Pravzaprav bi rekel, da je to znak
globokega družbenega primitivizma in nerazvitosti neke družbe, globoke kolektivne nesposobnosti, da kot družba predelamo stare travme, se opredelimo do starih mitov in se premaknemo naprej. In tako smo se v zadnjem letu, kot ob vsaki krizi, znašli v globokem vrtincu absolutnega našivašizma, kjer naši demonizirajo vaše, vaši demonizirajo naše. 30-letni državni sekretarčki, ki se tistega leta še rodili niso, ko je Ciraj že z erotiko pod pazduho postošil med obronki ljubljanskih gozdov, žalčno pridigajo o osamosvojitvi, zapiti anonimusi si grozijo, kako si bodo nabili na plot rdeča in bela čreva, kot da smo leta nekaj in 40. Aufbiks, neka poslanka nam že cel teden in menda prav prejle v parlamentu še vedno teži s tistimi, tistimi sadnimi jogurti, pa govedino za komuniste, pa nekimi čudnimi aerosoli, ki povzročajo astmo v zatohlih družbenih stanovanjih bivšega režima. Na drugi strani spet nek usekan ljubljanski mestni svetnik, ki postaja vedno večja pop zvezda družbenih omrežij, zmerja te iste gospe s kuzlami. Nek podoben uprav svojih indoktriniran levuh na tretji strani Javska, da Matija Maček ni bil povojni krvnik, da jih je pa jasno veliko premalo potolkov. Pa ljudje božji, z vsem dolžnim spoštovanjem do vseh zablod in zagad zgodovine, tudi moja družina jih je polna, dol mi visi za to. Dol mi visi za to. Na eni strani zli komunisti, Judje, Pedri in Kučanovi ter Sorošovi štipendisti, spet na drugi pa povampirjene fašistke, naciji in zarukani karjavelski klerokonservativci. Dajmo se malo zmerjati, če je to to. Ne? A kdo verjame v to, da je dejansko pol ekipe dobre, pol pa absolutno slabe? A kdo verjame v ta mit? A kdo upa poklicati in reči, ja, prav imajo. Naši so dobri, oni so pa vampiri. Ali pa obratno. Pa začnemo, Cirej. Dakle, jaz imam še tega v sebi, pa ne bom nadaljeval. Nič 1475-2202, toplovod vloge, sezona 1, 7. epizoda. Kakšna je vloga našivašizma v naši čudoviti, mladi, skoraj da 30 let stari družbi? Dober večer prvemu. Dober večer, Tomaš, telefon. Tomaš, živjo. Ja, sem se odločil, da po dolgem času spet jaz podam svoje mnenje. Ja. Glede trenutnega dogajanja. Ne, Tomaš, Tomaš, se lahko umešam. Sej, obljubljam, evo, jaz se pa za nazaj... Sej, ne moč, ne, da me ne bi prekinu, ne? Ja, ne moram, ampak... Pa sem se zmedla, ne, ampak okej, povej. Ja, nekako moram, ne. Moram, moram pa ni prav, nič ne bom rekel. Vprašal vas bom... Se mi lahko tikaš, to so se že zmenila, ne? Pa, že petkrat sem rekel, da ne. Ampak zdaj so že res prijatelja, ne? Ja. Ja. Zdaj se že dolg časa poznavam, Mihiro. Daj, Tomaš, daj, Tomaš, povej, evo, ker si tako ustrajen težak, te tikam. Tomaš, živjo. Živjo. Ne! Mihi. Ne, pa govoriva o... A, sem mislil, da sem imel čutov, da ne, ne, sploh ne, bok ne daj. Bok ne daj. Koncept... Bilo prvič, prvič bi bilo to, je. Evo, greva kar z vprašanjem. Kakšna je vloga in družbena naloga našivašizma? Tega koncepta se krčevito oklepamo, zlahka se pustimo cepiti z njim. Ja, jaz sem poslušal samo okay, vod, ja. Daj, dajmo. Ja, ja. Ja. Ne, prej, prvo kot prvo, ne. Jaz nimam nobenih svojih, to bom tako rekel. Sicer imam stranko, ki jo volim in za katero okay. Mislim, da pač je ustrezna, ampak bom rekel, če bi dokazal, ne vem, korupcijo, ne vem, kakršnokoli kriminalno dejanje, bi pač rekel konce, ne, in no, jih ne bi več volil. Tomaš, a greva lahko širše? Se mi zdi, da je to en koncept, ki je absolutno v tem času, sploh pa v zadnjem letu postal ja, sem izrazito, hotel, ja, izrazito onkraj strankarski, ne? Ja. On kaj strankarski, ne? Zdaj,
Pa ne moreš zdaj reči, da on kraj strankarski, ker stranke načeloma to ustvarjajo, ne. Ker to ni kar tako nastala, ne, mislim. Okay. Pač, ja, bili so partizani pa domobranci, sam jaz mislim, da če ne bi bilo strank določenih, ki to skozi obujajo te stvari, jaz mislim, da bi ljudje že več ali manj pozabili na to, ne. Ja, odlično, ne, zakaj pa, mislim, ok, zdaj pa ja, se poskušava ja. Uživeti vlogo neke stranke, take recimo z velikim S, ne, in bi se vprašala, zakaj recimo stranka, katere naloga je, da nam ponuja neke razvojne koncepte, stranka, ki nam pač obljublja, da bomo družba zdravih odnosov, družba spoštovanja, družba napredka, družba dialoga, družba kulture, vse stranke to nabijajo. Ne? No, zakaj, zakaj se neki stranki bolj enostavno kot recimo predati našo družbo v roke za res kompetentnih strokovnjakov iz vseh mogočih področji, zdi bolj bistveno, da reče, ok, tile so te pravi, tile niso in bolj pomembno, kot da si kompetenten, dober ali pa karkoli, je, da si naš. In ja. Vsi ljudje bodo zdaj to verjeli in za našo, za seveda za našo stvar celo po ulicah noreli, zakaj se stranka raj odloči za to kot nekaj drugega? Ja, lej Miha, ne, tukaj bi že govoril o motivu na začetku, ne. Pač stranka, ki pač poudarja te stvari naši, vaši, njihov motiv ni vlada dobro in sprejemati neke dobre stvari, kjer bi kot družba napredoval, ampak imajo bolj svoje interese, s tem pač obogatijo, ne. Ok, ampak a oni verjamejo te pravljice? To je zdaj pomembno. Ne, ne, definitivno, mislim, je določena oseba, za katero mislim, da je možno celo, da verjame v te stvari, glede na to, kakšne ekstreme gre, ampak jaz mislim, da načeloma oni ne verjamejo. Ne? Pa še to bi rad rekel, kar se meni zdi pomembno, ne? Da to ja. Naši, vaši je pač umetno ustvarjeno. Pač, ja, tako bom umetno, rekel, reči, to je bilo tisto mislim, vprašanje, ja, Tomaš. Ja, mislim, umetno ustvarjeno pač ne obstaja, ljudje sploh niso razdeljeni na naši, vaši. Pač dejansko, recimo 50% ljudi v Sloveniji sploh ne gre volt, sploh ne vejo, kaj so partizani domobranci. Tomaš, se lahko, Tomaš, sej, pravzaprav gre stvar še kakih par desetletij dlje v zgodovino, pa ne bi zdaj v zgodovini razklanosti ja, Slovencev, to, a lahko samo v neki točki se ustavijo, ker ste odlično začeli eno temo. Yes. Ja. Ja. To je to, ne, ko ste rekli, da pravzaprav to ne obstaja, da je to ustvarjeno umetno. Ampak seveda, sej vse, kar zadeva človeško družbo, je stvar neke abstraktne vsebine, neke zgodbe, ne, ki pa seveda postane meso in realnost v trenutku, ko jaz, Tomaš, vas na cesti v imenu naših na gobec sunem, ker ste vaši. Mislim, Mihi, da sem videl oba pr naših, a ne? Ja, ne, pa jaz ne bi tebe, ne, oziroma vas, ne, ampak, a se razumeva? Ja. Pač, to je šlo res hude ekstreme, no, tako bom rekel, to deljenje ljudi, ampak kako, kar sem hotel reči, da ljudje dejansko nismo razdeljeni, Mihi, to ti hočem reči. Aha, da nismo. Nismo razdeljeni, ne, to kar si skozi povdarjo, da smo ljudje razdeljeni najbolj do zdaj, to je fama, ne. Čakajte, Tomaš, to ni res. Samo trenutek, vi zdaj trdite, da oni streljajo slepo municijo, mi pa temu ne verjamemo. Mislim, kako če ta čustva v nas so, vse kaj brizgajo povsod, odpreš Facebook, odpreš Twitter. Ja, ampak vsi so, ne, govoriš ljudmi, ljudje so čustveno vznemirjeni, ljudi ja, se te teme, ja, poglejte se. Ampak večinoma, 80% ljudi, pa po mojem ne bom pretiraval, je proti trenutnemu režimu. In mislim, okay. Da to ustvarjene naši, vaši in desni in levi, dejansko je to je laž, ker pač velika večina ljudi okay. je usmerjena v eno smer. Okay. In to in s tem, kar rečejo, a ne, tisti, ki so na oblasti, družba je razdeljena. To je točno zato, ker za njih bi bilo dobro, da bi bila razdeljena. Če bi bilo dejansko 50-50, oni bi bili na vrhu. Ja, ampak vi pa trdite, da ni, ampak oni verjetno te metode naši vašizma ne bi uporabljali na nas, če ne bi verjeli, da bo metoda uspešna. In metoda je očitno več kot uspešna, ja, sicer ne bi... Uspešna. Kako ni uspešna? Kako je uspešna? Kako je uspešna? A se vam zdi, Tomaš, da smo... SDS dobil vsakič največ 20%. Kako je, če bi bilo razdeljeno, bi bilo tako kot v Ameriki Biden Trump.
to je razdeljeno. Kaj skor 50, pa ne, zdaj, vi ste zdaj preveč lokalizirali ta primer. Ne, sem šel globalno na Ameriko. Zgodovina pozna primere, kjer so določeni uzurpatorji ali pa neki režimi dosegli pač ogromne odstotke podpore v nekem trenutku. Pa je bilo potem ravno tako v nekem trenutku, ko je šlo proti koncu 90 ljudi seveda proti temu. Ampak želim reči, da stvar kljub vsemu ne bi odmahnil čez ramo z njo pa rekel, tole pa ne dela. Ja, jaz ti pravim, to ne dela. Tako, ko pravijo, družba je polarizirana. Definitivno ni. Kako ni? Mislim, da se kde se mora... Ampak, kdo trenutno... A vam mislim, se zdi, da obstajajo ljudje, ki ne verja... Recimo, vi verjamete, da so oni zli. Ja, mislim, trenutna oblast se... Ja, vse lejte, kaže, da je tako, ne, pa noč, nočem... Je vse, mislim, vsem klinc, trenutna bivša, tista pred 40 leti, ampak vi verjamete v neko zgodbo, ki, bom rekel, ste jo dosegli s pomočjo nekih gradiv, ki ste jih absolverali, ne? S pomočjo medijev, s pomočjo opazovanja in pač s pomočjo nekih družbenih komentatorjev, ki so to dejali v nek kontekst in ste zavzeli neko pozicijo. Bog pomagaj. Ja. Aha, ja. Ne, ja, špilate v tej igri. Da neko pozicijo, sej, ampak jaz vi ste, premislam, vi ste, vi ste ta, kako se reče, levi bočni branilec, ne? Ne, to mi gre pa na živce, da mi ljudje rečejo, da sem lev. Okay. Mislim, jaz nisem nič lev. Ne, jaz nisem ne desen, ne lev. Mislim, krožni napadalec. Ne. Tako bom rekel, to, kar zagovarja slovenska desnica, sem proti. Ja. A ne? To bom tako rekel. Jaz sem za to, da smo ljudje enakopravni, da se spoštujemo med sabo, da nam pač ne vlada ultrakapitalizem in počitno sem zaradi tega lev. A ne? Ne mi rečejo, da sem lev zaradi tega, men gre na žute, da se mora zdaj reči, ti si lev, ker mislim, da bi vsi mogli zagovarjati enakopravnost. Vsi bi mogli zagovarjati več ali manj javno zdravstvo, javno šolstvo. Jaz mislim, da tudi desna politika po eni strani to nekako zagovarja, ampak dela pa ravno nasprotno. A ne? In ja. To na žute mi gre, da se me karakterizira kot levičarja, kot komunista, delomrzneža, ne vem kaj še vse, in to delo ravno zato, ne, ker pač teda njih cilj ustvarjanja, ne, da smo pa levi, okay. Pa desni. Spet pač, Tomaš, tole bila ena optimalna demonstracija. Najlepša hvala. Ja, upam, da smo prijatelj zdaj, no. Ja. Še naprej. Najboljša. Še naprej. Okay. Ajde, Tomaš, živje. Ajde, lepo te bo slišati, čau. Tudi tebe bom rekel, ne vas. Nič 1475-2202, sezona 1, epizoda 7. Vloge se vračajo, tokrat govorimo o vlogah in nalogah koncepta, ki ga na naših tleh poznamo in vestno prakticiramo, reče se mu pa našivašizem. V začetku smo, recimo mislim, da je prvi tvitnu Tomaš z Twitterja, deli in vladaj, pravivo. S Tomažem z radija, s katerim sem govorila prej, sva že razpravljala o tem, da ne razumem tega, da to vsi vemo. In če to vsi vemo, to ne more biti bistvo, na katerem je temeljen problem. Če vsi vemo, da nas nekdo želi manipulirati v sprta tabora, da bi nas lažje vodil kamorkoli že, potem tega ne bi počeli, oziroma je popolnoma neodgovorno. Potem je pa Tomaš z Twitterja super razmišljal, ne, da je brško ne problem v njegovi lastni pasivnosti. Lepo je, da razmišlja iz sebe, ne, dajmo vsak izmed nas to početi. Ampak tudi ta teza se mi ne zdi povsem vodotesna, ali pa je namreč ideja na šovašovstva, ne, temelji na čustveni aktivnosti, težko bi temu rekel racionalna analiza stanja. Ampak nekaj nas zgane, da zavzamemo pozicijo znotraj teh nekonstruktivnih pravljic. Kaj je zdaj to? Dobro večer. Dobro večer. S kom govorim? Ja, Andrej pri telefonu. Andrej pri telefonu, živijo, a lahko... Nekaj, vlačam se točno pa enim letom. A lahko stišate sprejemnik, pa govorite v mikrofon? Debata je pa skorista kot pred enim letom. Ja. In? Z eno besedo. Idiokrasi se nam dogaja. Ok, ampak kako se nam, ki smo tako pametni ljudje, da vemo, da se nam to dogaja, to sploh lahko zgodi? To je vprašanje. To je vprašanje? Ja. Enostavno. Ljudje se raje sprehodijo do svoje varnosti, da nič
kot pa za svobodo za več. Končal bom, to je za mene idiokracija. Najlepša hvala. Andrej, najlepša hvala, evo bom skušal zaradi slabe kvalitete zvoka prevesti. To je Idiokracija oziroma Idiokracija. Čudovit film, če ga kdo še ni gledal, priporočam. Večkrat omenjen tudi v Toplovodu v zadnjih letih. Nič 1475-2202 vloge, epizoda 7 naloga in vloga naše najljubše igre za vso družino, reče se ji naši vašizem. Dobar večer. Dobar večer, ja. O, Marjan. Ja, ja, čakam že 20 minut, ma je bila res slaba, neka slaba linija, ste neki preklapljali tam. Ne, nismo je tu nič. Je bila neka muzika bila vmes. Nega biksat. Ja, mislim resno, no. Marjan, neki, Marjan ja, ja. Pol Twitterja se sprašuje, kje je Marjan, zakaj Marjana ni bilo uvodoma. Ja, 20 minut že čakam, ja, ja, dobro. Češ, da je urok, kako se reče, urok prelomljen, ali... Ja, zdi, da sem zdaj prevedel kot Janša, the spell is broken, ali kako, kaj že Ismet ja, napisal. Sem, Samo pogledam. Marjan, dajte mi povedati, kdo so vaši? Ja, recimo, če gremo nazaj, ne, mislim, včasih se smo borili z otačbino, ne, si bil za domovino s Titom naprej, ne, tu smo bili vsi v en, zdaj dejansko rečemo, da je demokracija, ne, naši, ja, ja. Prej ste rekel, prej si rekel, no, ko rekel, no, se si mlačko, jaz, dejansko, da se nekako čustveno dejansko navježemo, ne, jaz dejansko Marjan, ja, odlično, ja. Odlično temo, greva zdaj po poti štafete Mojce Škrinjar v to preteklost, govorili ste o otačbini, to moja ni ta prava beseda, ker to je očetnjava v prevodu. Ne? Ja, takrat ste se borili za tekovine revolucije. Ne? Ja, ja, točno. Kdo je bil ja, takrat, ja. Marjan, vi se tega spominjate, kdo je bil takrat vaš in kdo je bil naš? Ja, naš je bil Tito, ne? Ma ja. Dobro, ampak kdo so bili pa? Kdo zdaj, so bili pa, zdaj pa moj, ne vem, ste alergičen na Janšo, dobro, pesmo, ne sem noma, ne vem. Zakaj, jaz če sem alergičen? Ja, ne vem, ne, jaz sem to reč, da jaz volim izredno volitve, ne, sem desničen. Če bi bil alergičen, bi že leta 96 verjetno zaradi pač teh reakcij šel, ne, tako da nisem, ne, ampak Marjan, dajva, ok, ja, zdaj ne vem, kaj bi več povedal, ker sem neko depresijo padel, tako da je. Marjan, nekar depresivno razmišljati, dajte mi povedati, kako ste vi, recimo, kako vi spremljate to zgodbo dveh taborov, torej vaših in naših, oziroma naših in vaših? Ja, sem prej rekel, sam ste me malo prekinul, najbrž ne ste prav razumel, ne, ker prej ste vi izjavil, da dejansko, da si ti nekako čustveno navezan na neko, ker recimo, jaz volim, ker volim Evo Ir, ali je čustvena naveza, recimo, ne, dobro. Vi ste, no, nekako. Vi ste, torej čustva so na vaši strani, če vas prav razumem. Ja, tako nekako, ker tudi vem, da bo izvoljena, ne, zato jo volim, če ne, on bi niti volil, ne, ja. Čak te volite Janšo, ker veste, da bo izvolen. Ja, točno, ja, tako, ja. Evo, pa to je odlična reakcija. Zdaj mi pa povejte, recimo, kako je pa šla, ok, vi ste takrat zapustili bivši režim, vaš je bil takrat Tito, takrat ste pozdravljali to zapuščino revolucije in tako naprej, in potem je bilo treba zdaj v tej novi prerojeni Sloveniji pač priseči na neko drugo zgodbo, na neko drugo povest. Ne? Kaj vas je, a se spominjate tega trenutka, ko vas je nekaj čustveno vznemerilo in vam je šepnilo srce Marjan? Ma ne vem. Na peno mislim, bo treba. Ja. Kaj je bil tisti moment? Ne vem, večina, prvo je, makar je bilo za predsedstva Jugoslavije, ker se bo večina volil v Drnovška, ma isti skrat ne sem Drnovška volil, sem volil v Habulca, se mi zdi, da bo Bulc. Ma, ok, Marjan. Sam še na stvar. Ker zdaj je ta, jaz ne sem bil ne za Evropo, ne sem bil ne za NATO, ne, tu, zdaj se Evropa bo najbrž propadla. Ok, pa pustila, ampak zdaj ste recimo za Janeza. Ja. Ok, ne? Ja, vem. Ne, pa to me, zdaj ne provociram, ne me narobe razumeti, ampak... Ja. A se vam zdi, da se recimo okrog njega zbirajo bolj fajn ljudje, kot recimo okoli, ne vem, Fajonke?
Ma ja najbrž, na to je malo najbrž povezano z vero, ne? Najbrž bolj verni ljudje volijo Janša in tisti, ker so bolj ateisti, pa volijo ostale stranke, recimo. In, ne? Tako, in no. Seveda verni ljudje, ki so dal čez, bom rekel, te teološke drile in tako naprej, verjetno več vedo o etiki pa morali kot tisti, ki niso tega počeli, ne? Ja, ja, tu pa se, mislim, da tu imate prav najbrž, ja, mislim. Pa kaj še, Marjan? Ja, ne vem, dobro, no, pesmo, da bo še kakšen drugi prišel do besede, ne? Ja. Ne, a verjamete, da so, recimo, a verjamete, da nam lahko, recimo, tale naša čudovita povest o razvijajoči se Sloveniji spolzitja v franže, če slučajno zgodbo prevzamejo spet, njihovi? Ja, ne vem, se ne... No ja, mislim, a vas skrbi? Če ne zastopam toliko uradnih lista, nabiram, ne vem, no. Ne, poslušajte svojo intuicijo. Ja. Kaj bi rekla? Ja, ne vem. Ma ne vem, res, da ne pride še kakšen drugi do besede, da ne boste rekli, da skozi jaz. Marja, najlepša hvala, živjo. Ja, dijo, živjo. Nič 1-475-2202, dobro večer. 5-202, dobro večer. 5-202, dobro večer. A? To jaz? Ja, vi ste. Aha, pardon, tako je odmevanje pri digitalnem sprejmu. Wow. Ja. A, David, tukaj, nimo glede. Cirej se priduša, da je treba tole stišati, pa bo v redu. Ja, je že tiho. Odlično. Naši ali vaši? Ja, naši, vaši, ta koncept, ta igra. Ta preplet dveh zgodb, dveh mitov. Osebno se popolnoma, mislim, ne popolnoma, no, ampak v veliki meri strinjam s tvojim osebnim pogledom. Se pa sprašujem, ali sem jaz naš, ali sem jaz vaš? Ja, daj pa poskušati to ugotoviti, ne? Ja, ne vem, kaj bi bila tista točka, kaj bi me definiralo kot našega ali vašega. Ja, to je po mojem ta pozicija izjavljanja, pa verjetno vsebina izjavljenega. A je to, komu daš volilni listič? Ne, po mojem je več kot to. Kako bolj vem, da sem jaz naš ali vaš? Torej, če se izražam o določenih stvarih, no drugih pa ne. Ja, a se je sploh potrebno opredeliti? A vas... Ta aktualen model našivašizma s čimrkoli nagovarja. Seveda, nihče od nas ni ravnodušen, to si verjetno lahko priznava. Ja, no, Marjan je deloval kar tak neobremenjen s tem. On ve, da je naš, ve, ko ga vkropit. Ja, si ne deli glave, bom rekel, za nekimi drugimi stvarmi, s katerimi se moče jaz jih bedim. Načelno mislim, da je to ena tema, ki bi preprosto naših, vaših, kakorkoli, ne bi smeli preveč vlačiti po zobeh. To je tema, ki je prišla iz ust, oziroma iz blogov, kakorkoli, tistih, ki želijo nas deliti na naše in vaše. Ja. No, ampak mi se pa pustimo deliti in mene zanima ta mehanizem, ne, naš, bom rekel, mentalni ustroj, zakaj vedno znova pademo na to isto finto, ne, kaj je na njej tako privlačnega, kaj je tistega, kaj je takega, da se... Preprosta za razumeti. Ko je nekaj narobe, lahko hitro najdeš njihovega, ne, torej našega, njihovega, ki je vzrok za to, kaj je narobe. Okay. Ste vsi bili bolj naši, ne? Ker oni njihovi, ne, so, niso vredo. Ne? Ja, to mislim, da ne je smeli o tem temi toliko govoriti, ne? Da bi mogli ufarjati se s temami, ki so, kaj bi rekel, onkraj tega našega, vašega. Ja, ampak sej, morda je ravno, recimo ta uvid v bom rekel, individualno našost, vašost. Ne? Nihče ni nedolžen v odnosu do tega koncepta, ena taka ključna stopnica za premik naprej, lahko pa, da si samo domišljam. Uvid v to nesmiselnost naši, vaši?
ta delitev? Ja, ker jaz ne verjamem v to, bom rekel, preprosto razlago, ki nas odvezuje sleherne odgovornosti. Namreč v to, da je to model deli in vlada, pri tem mi nimamo nič. Kako nimamo nič? Ne? Mi dejansko aktivno participiramo v tej zgodbi. Mi smo tako. Odgovorni. Mi smo soodgovorni in je prav, da ozavestimo te svoje grehe in napake, ne? Recimo si predstavljam tako, da se delimo na tretjine, da ne na četrtina, na polovico. Ne. Reko, tretjina jih je naših, tretjina jih je vaših, tretjina smo pa tisti, ki nismo opredeljeni, ne za naše, ne za vaše. Okay. Pač ne se ne igramo te igre. Ne. To je pravzaprav taka optimistično fair delitev. Pa recimo, da smo na tretjinah. Tretjina je zaslepljeno njihovih, tretjina je zaslepljeno vaših, tretjina je pa... Odloča, kdo bo vodil državo našo. Ker one dve tretjini sta tak ali tak. Ja, zdiha, ja. Torej, na eni tretjini Slovencev, ki gre na volitve, je dejansko prihodna usoda. Ok, ali pa lahko rečejo, da recimo tretjina ljudi šteka, da to ni ok. Preostali dve tretjini sta pa razdeljeni. Ampak mene zanima, zakaj bo vedno ta koncept vulgarnega in poenostavljenega in do konca zbastardiziranega, ogabnega kazanja s prstom med vašimi in našimi zmagal nad neko razumsko analizo, nad neko samokritično ugotovitvijo dejanskega stanja, ki je ključna, da sploh lahko ovrednotimo, kje smo in se zorientiramo in odločimo, kam gremo. Mislim, da zato, ker je to prekompleksen miselni, kaj bi rekla, prekompleksna misel, no, tako je prosto, da bi jo še zmogli bi, večina volitev predelati nekako resno pri sebi. Ja, ampak, da vas še nekaj vprašati. A ljudje, recimo, ki so radikalno na še vaših stališčih, ne? A oni se zavedajo, da pač s tem ne morejo ustvarjati okolje, v katerem bi cvetela kakršnakoli presežnost, kakršnakoli duhovna prebitnost, umetniška odličnost, strokovnost, znanost. Ne? Da je to okolje, kjer dejansko glede na pozicijo moči prosperirajo tisti, ki so naši. Ne? Da je to okolje izrazito negativne selekcije. Ja, to so ljudje, ki dejansko... In ni pomembno skupno dobro, ampak njihovo lastno dobro. Samo so zdaj ne vem, kjer ostalo naših ali vaših, bi to ta lastnost bila mi pritikala. Ali obema mogoče? Ja, ne vem, zdaj me bo morda kdo obtožil vse gliharstva, ampak meni se zdi, ko ti zauzameš ne samo kritično neko pozicijo, ne, in misleč seveda, da biješ, ker si indoktriniran do te mere nek sveti boj, ne, kjer pač cilj posvečuje sredstva, nehaš biti kritičen do samega sebe in svojih, da si ne glede na pozicijo, na kateri se nahajaš, na nek način enako odgovoren v odnosu do tega, kar nocoj obravnavamo. Ali ne? Ali obstaja nekaj, kar... Ja. Bolj bi mogel vsak se večkrat sam pri sebi vprašati, ali so naši res tisti pravi naši, ki želim biti del njih. A mogoče so oni ta drugi tisti pravi naši, ki, v kateri del si želim biti. Ja, če bi se tako malo pretekto, ne, pa se postavil ne samo slepo slediti. Ne. Jaz sem naš, zato ker sem naš. Ker sem pač od leta 91 bil naš, pa sem zdaj še vedno naš. Ne. In samo zato. Ja. Ja, mogoče so pa tisti tretji, ne? Ja, jaz upam, da sem ta tretja. Mislim, po tem, koga sem glasoval, sem zagotovo. Se pač včasih človek tudi to peče, pa glasuje na robe. Ja, ampak kako bi recimo ta tretja pot lahko sploh, kako bi lahko ta tretja pot sploh skomunicirala svoj obstoj ujeta med dva tabora naših in vaših tradicionalna? Je to sploh mogoče? Ja, a bi morala postati enako sočna, enako militantna, enako nebulotična, enako odštekana, enako pobebljena, opremljena z elokventnimi sekretarčki, ki bodo našo resnico brizgali, če jih zbudiš polnoči zjutraj na najbolj sočen način.
kot v Big Brotherju nekoč. Ta tretja stran, če bo kdaj se pojavila kot tak, rekel, tretjina, neodvisna od drugih dveh, bo drugačna. No? Preprosto je čas za en korak v zgodovini naprej, ko odvržemo neke stare stvari in gremo na drugačen način k drugim stvarem, pomembnejšim stvarem se ukvarjati. Recimo, ta tretja stran zagotovo, no, znam tako, se ne bi šla debate naši in vaši. Ne. Ker je nesmiselno, ne. Čim debatiraš o naši, vaši, ne, tak dolgo koristiš drugima tretinjama, ne, ki jim ta tema je, kako bi rekel, prinaša glasove. Ja. Da tista tretina, dobro, upam, da vemo, kje je tretina, ki pa se ne gre te igre, pa bo se raje ukvarjala z drugimi pomembnejšimi vprašanji za ta čas. Ne, torej, ne odkrivanje nove zgodovine, ampak razmišljanje potencijalne nove prihodnosti, kam želimo iti, pa ne v, kaj bi rekel, eno ali drugo smer, ki smo že hodili, pa vemo, kam vodi, ne, da nikamo ne vodi, da na koncu se zapa ali itak. Vojna ali pa, ne vem, kaos. Upajva, da ne, dajva se posloviti. Ja, hvala mi, lepo bodi. Tudi vi, živjo. Nič 1-475-2202, obravnavamo idejo našivašizma in se sprašujemo, kakšna je njegova družbena uloga in naloga. Evo, Mateoš me je že počastil na Twitterju, da sem vse glihar. Ne, mogoče tudi tukaj eno iskreno mnenje dolgujem, ne, da kljub vsemu o tem, kar se nam je zgodilo, v stilu in smislu strankarskega pravličarstva in njega posledico v zadnjem letu, o tem razmišljam kot o ognojku, ki ga je treba pač transparentno in upam, da demokratično odstraniti, pozabiti se vsakdo izmed nas, ki je na tak ali drugačen način participiral v tem, pokesati in iti naprej. Dobar večer, prihodnjemu. Dobar večer, Jaka tukaj. O, Jaka, živjo. Živjo, ja. Evo, Tomaž me sili, da ga tikam, ne? Jaka, ki se pa oglasi enkrat na pol leta, pa sva prijatelja, ki ga zelo rad slišim in čigar mnenje, zelo, zelo spoštujem. Sem ga pa dvakrat že zatajil in sem te vikal. Jaka, sorry. Ni problema. Ne, jaz mislim, da moramo iti tukaj majhen nazaj, ne? No, v čisto evolucijsko zadevo, ker to je bilo včasih preživetveno, ne? Pa človek ima zmožnost, ne vem, imeti ene meaningful kontakte z zelo omejenim krogom, ja. In potem je bilo to vedno tudi nek varnosten mehanizem, da pač tam od zunaj je vedno prihajala nevarnost. Ne? In to je zelo udobno, pa hiter veš, kdo je ta prav, pa kdo ni ta prav. Ja, mislim, da imamo v genih. Harari je pisal o tem, če se ne motim, okrog 140 ljudi lahko zagotovostjo sprejmemo kot naše, ne? Ja. Ostalo je potencijalna nevarnost. Pa če treba čez to iti, pa se ne toliko pogovarjati o ljudeh, ampak o nekih idejah, ne? Dobre ideje lahko z različnih strani pridejo, ne? In ko se enkrat začnemo pogovarjati o idejah, je pač to malo drugače, ampak to zahteva nek miselni napor, ne? Pa in intelektualna napor, pa spremljanje tega, ne vem, zakaj, kakšna ideja je dobra, zakaj kakšna ideja ni. Ampak, a se ti zdi, a resno verjamemo v to, da je, recimo, presoditi tole situacijo, v kateri smo se znašli, tako težko, a res potrebuje silen intelektualen napor, da rečeš, pa to so totalno neproduktivne okoliščine za karkoli? Siguren so, ja. Ne, lahko pa, da sem že jaz do te mere polit z ideologijo naših in seveda z vsem, kar sem prebral skozi življenje, da sem pač upravičeno njihov ali pa naš ali pa pač... Pa ne, nis neki, ja, razmišljaš, ja. Imaš neko idejo, zato se tudi danes to pogovarjamo. Ne? Mogoče bilo fajn, da se še kdo drug zamislil, pa da pač so to kompleksne vprašanja, kjer je fajn, da je malo več pozornosti posvetiti, vemo pa, da nas naša narava žene k temu, da izberemo svoj tabor ali pa svojo mizo. Ja, ampak
da smo pri tem, da se pri tem v resnici zadovoljimo s tako preprosto idejo, kot je ta, da so vsi v nasprotnem taboru demoni, ne? Zla. Tega ne razumem, ne? Včeraj sem spremljal družbene medije, ko so spet preusmerili pozornost in skipali cepilni fiasko na, kako je že rekel Marko Crnković, na informacijsko picajzlarco Mojco Prelesnik, so potem začele tako salve, ne, seveda, kaj ne veste, tako hči dolenskega udbovca. Na. In z druge strani ograje je vedno lažji za borice proti njemu, a ne? Ker veš, koga ščitiš pred nečem, ki prihaja z druge strani. In to je na koncu najbolj udobna pot in zato jo preveč ljudi izbere, a ne? Ja, ni to je slaba pot, ker ta pot... Se je slaba, ampak je, nam je v gene dana kot najlažja. Kot, ja. In te gene je treba se jih malo zavesti, valjda te zanese vsakič prevečkrat, ampak pol kakšna stvar premisliš za kakšen dan nazaj, pa vidiš, da ni tako simpel, kot, če, da ni črno-belo, pa da ni tako simpel, pa da vedno še kaj tretjega obstaja. Ne? Ok, ne, ker se mi zdi, da smo danes prišli na sled neki bizarni povezanosti med konceptom našivašizma in negativno selekcijo, ne, ki katere, kar žrtev smo kot družba v svoji zgodovini. Ne? Zdaj, kako bi to Jaka presegli? Definitivno, to smo prgnali do tega absurda, pa ni to samo trenutna situacija, to je stvar, ki se je vlekla že tako njih 8 let prej. Ma še več, ampak zdaj pa tako čudovito transparentna, zdaj pa to res priterano do takega absurda, da je čas za resen razmislek, ne? Ja, dejansko treba se malo vprašati po prioritetah. Ja. So prioritete, da malo bevskamo, pa se deramo čez ograjo, ali da bi premaknili kaj naprej. Ja, ampak mi imamo zdaj na ključnih pozicijah naše uprave, ne? Če vlada naša uprava in njeni podsistemi, imamo polkompetentne polbebce, katerih naloga je samo, da so naši in bevskajo. Ja, what the fuck? Dajmo se ne ukvarjati s tem, kako bomo dubali ene. Mogoče mečken bolj kompetentne. Ja, pa to se sprašujem, kako to preseči. Kako bomo naredili sistem, da bomo to presegali. Ne? Kako bomo dali državo in našo družbo v roke najbolj kompetentnih ljudi svojih področij, je prej gospod Likar, je osebno prišel na toplovod, ne po telefonu povedati. Da je to vprašanje. Ne? Ja, To dejansko je vprašanje, ne? Zato nas ne more razmišljati samo, kako bi te ridikule trenutne zamenjali z enimi malo manj, ampak kako bomo naredili sistem, da se to ne bo več dogajalo, da bodo dejansko te zadeve delali ljudje, ki bodo tja prišli po nekih meritokratskih načelih, ne? Ja. Glede na neke njihove sposobnosti in dosedanje delo. Pa je to mogoče sistemsko urediti? To mora tudi vsak od nas ponotraniti najprej. Potem bo še leto možen. Treba je ponotraniti, da zaradi tega smo prišli tukaj, kjer smo. Ja, ampak spet pa kako... In da moramo zdaj narediti en korak naprej. Naprej, ampak... teh svojih nagonov se večkrat zavedati. In obrzdati jih. In jih obrcati in dati vedno podporo takim, ki bi šli radi čez to. Ne? Ja, ker jaz si težko predstavljam, da bi... zdaj na katerkoli ključen in pomemben položaj recimo dobil eno super kompetentno in super pošteno osebo, če bi nekdo takoj plano in rekel, poglej ga, se je... Ne. Ja, nih kar Soroševega tiča dol skočil, ne. Gnojenca bo prišla velika, ne? To bo težek proces, no, ne vem, tudi nisem pretiran optimist. Ampak upanje. Po moje se je vreden trudet, no, zaradi tega truda smo pač prišli iz nekih malih plemen v eno malo bolj povezano širšo družbo, ki se po moje, no, se je
skozi leta nekako trudila, da bi bilo vsem boljš. Pač rezultati so bili vedno pač človeški, pač nekje umesane. In po mojem moramo s tem nadaljevati. Ne? To je to. Jaka, najlepša hvala. Ja, ni za kaj. Drži se, pa greva kaj na kolo. Ravno razmišljam, da, še, da se eno leto skoraj nisva videla. Po moje še več. Ja, še več. Jaka, živjo. No, vela, živjo. Evo, tokrat ga nisem zatajil. Nič 1-475-2202. Dobar večer. Dobar večer. S kom govorim? Dino pri telefonu. Dino, živjo. Zdravo, evo. Sem prvič prišel v eter. Upam, da bom kaj pametnega povedal, pa ne, da se nam preveč sramotil. Ne, nikar. Je nač težka tema, ne? Ja, težka večna. Kot gobice. Upam, da ne večna, ne? Ja, mislim, predhodnik je dobro povedal, a ne? Pa če res ne moramo preko sebe, mogli bi se ljudje fajn pogledati v gledalo, pa prvi si prizna, da nismo nezmotljivi glede naših opredelitev, drugič pa malo več. Poudarka na razumskih odločitvah data, ne? Pa mal kritičnosti in samo kritičnosti in kritike do tistih, ki misliš, da so tvoji, ne? Ali karkoli. Ja, Dino, vse v temu je problem. Prej, če greva, če tako skočiva par poslušalcev nazaj in rečeva, recimo, Marjan je imel tezo, da so pač ljudje, ki volijo naše, ne? Da so recimo, da izhajajo iz bom rekel, miljeja iz katoliškega miljeja in da so zato pač v igro prinašajo neke Jezusove vrednote in ne, tudi tako se da to stvar razumeti in okej, Marjan tako razmišlja, ne, in prav zato je naš tabor, se v njem počutim udobno, varno in med pravimi in poštenimi ljudmi, s katerimi se delim vrednote. Potem je poklical Tomaš, ki pripada recimo vašim, ne, in je rekel, ja, mi si pa želimo, da bi bila družba bolj poštena, pa bolj poštena, pa bolj dialoška, pa bolj prijazna, pa sva spet na nek način, če obrneva okrog pri nekih, bom rekel, pravzaprav ne tako diametralno drugih vrednotah, kot jih ima spet Jezus, na katerega prisegajo tisti, s katerimi so ti popolnoma skregani. Tukaj se mi zdi, da si ljudje pravzaprav sploh ne želijo dveh diametralno nasprotnih resnic, pa vendar ustrajajo v tej poziciji. Tega ne razumem. Dino, imate kako idejo? Ja, glih, Jezus je tak, ne? Jezus je lahko, da rečemo desa, ne? Lahko je pa totalno lev, ne? Kukor si pač vzameš. Mislim, kukor pač si identificiraš Jezusa, ne? Jezus ima do socialistične ideje, ne? Mislim, sam si pač tega nočel priznati niti socialisti, niti, bom rekel, desna opcija ali karkoli, ne? Ja, evo, zdaj pa pravkar tvitnila naša super pevka Aleksandra Ilijevski in je v bistvu to zgodbo na še vašosti zelo preprosto primerjala s fuzbalom, ne, se pravi, z neko za naša življenja popolnoma nepomembno, abstraktno neumnostjo, za katero so pa ljudje pripravljeni dati življenja in se soražiti v smrt. Ja, no vse, to je ta človeška tendenca, da se damo eno skupino, ne, da se pokradalčkamo. Pa čeprav po neki bebavi metodi, ne. Mogoče ja, evo, jaz navijam vedno za uno malo slabšo ekipo, ne, tako da mogoče če iz tega izhajam, lahko rečem pa, da sem kritičen do obeh opcij, čeprav imamo družinsko eno opcijo prevladojočo, ne. Ampak ja, glih to je, ne. Čim boš zašel malo ven iz ograje, ne, te bojo začeli uni, ki so v tvoji skupini, kao, ja, ne, bojo začeli belskati proti tebi in se boš mogel vrati, ne. Tako da ja, kako je predhodnik rekel, razvija te neke ideje, pač puščati ljudem, da prosto komunicirajo, pa pač neka pravila igre določati. Ne. Okay. Zdaj pa, kaj pomeni to? Če bomo hoteli se nekaj deliti, to pomeni, da moramo pač politiko ukiniti, pa neko novo sistem postaviti, ne, kar bo pa zelo težko. Ne. Mogoče uvažati politike, ne vem. Ne, Dino, super ideja, nekaj se deliti in sem pomislil, kaj so pa recimo skupni imenovalci, prej sva jih že mogoče par naštela ali pa zaslotila teh naših in vaših. Skupni imenovalci? Ja. Nekaj, ja, to mi je absurdno, ne, dve strani, neko ena sledenje, druga. Sledenje eni čredi, ne, pa mogoče. Mislim, tako, da se mogoče na prvega poslušalca oziroma klicatelja navezama, ne,
ker on pač misli, da kjerkoli že je na opciji, mislim, se mi zdi, ne. On pač misli, da je njegova opcija bolj svobodomiselna, da je pač in iz nekega high horsa pridiga drugi opciji, druga opcija pa isto, ne. Pač njemu nazaj, mi smo taki, zgodili so se nam krivice, pa da mogoče, da se vrnemo na Mojco Škrinjar, ne, kaj dala izjavo, kaj so govorilo o gradivu, ko bo za ta izpit, ne. Pa je rekla, ja, nič več propagande ni, kakor je bilo do zdaj, a ne. Se pravi, mislim, ona je priznala, da je propaganda usiljena noter, a ne, zato ker ona je skos na tezi, da se je do zdaj posiljevali z pač levo propagando, ne. Tako da, mislim, tako, kako v bistvu nobena opcija v bistvu ne da poudarka na razum, ne, in naskos pele v neke te instinktivne ternice, ne, in računajo na to, da bomo tukaj ustali, ne. Zdaj upam, da se bo to res spremenilo, ne, pa da bo mogoče res razum prevladil. Razum, ampak se sprašujem. Pa bomo lahko razpucali parlament, ne. Ja, ampak a je v naravi človeškega razuma, ne, čeprav to zveni nesmiselno, sploh to, da se mi do česarkoli ne opredeljujemo kot do dobrega, pa do slabega, ne. Ja. Mislim, po moj razum, vsaj v tej sferi ne bo prevladil, da bo kar tako, ko je. Kakšna je vaša prognoza? Svet gre naprej, ne. Ok, svet gre naprej, ampak v mesec se zgodi marsikaj, ta marsikaj me zanima. Ja, marsikaj je predvsem to, no, da če zdaj govorimo naši, vaši v smislu politike. Arabimo medijatorja, se da najeti neko tuje, recimo jaz imam v mislih, kaj povem, da z Nove Zelandije pride neka ekipa visoko sposobnih medijatorjev, ja, ali pa ampak tudi Finci, Švedci. Ampak tu tuno bojo dal v en predal, ne, in pač potem pač to promo, da ona je pa zdaj leva ali desna ali karkoli, ne, in pač bo spet ista zgodba. Ampak ja, bi bilo dobro mogoče, ja. Ampak spet premalje neutralnih ljudi, a ne. Zato, ker takšni ljudje pač ne pripeljajo, jih to ne pripelje do pozicije moči, a ne. Ja, ne da bi recimo filozofiram ali pa fantaziram, da pride recimo uprava Volkswagena pa reče, ok, dajte se vi zdaj zmeniti, kaj čte, kakšni so vaši skupni inovalci, ok, o temu se ne prepiramo, o temu to bi, evo, pa dajo potem nek elaborat od sebe, kako naj do tega pridemo. Ja. Mislim, ja, super, ampak pa so pa druge težave. In potem bi rekli, potem in mi smo se vsa ta desetletja preklali za oslovo senco. Mogoče, ja. Mogoče. Dino, evo, sploh ni bilo slabo za prvič. Ja, bom še kdaj poklical. Veseli bom. Lep večer. Ja. Enako, lep večer. Živjo. Nič 1-475-2202, dober večer. Dobar večer, Štefan, bar telefon. Spoštovani in cenjeni, z nami je prerok Štefan. Ja, dobar večer, še enkrat, ja. Kaj reči na tu tako staro temo, ne, po svoje, tukaj že slišeno. Tako le indijsko se sliš, ne, naši vašizem, ne, tako, prej pomislo. Kako se sliš? Ja, indijsko tako, ne, naši vašizem. Naši vašizem, ne, ja, lahko bi bila mantra. Ne. Tako ga, tako. Ali pa o, ne, tako, ne, tudi da se poje, ne. Kako bi to zvenilo, Štefan? Ja, tudi, ja. Po naše sigurno ne, ne. Mi imamo svojo kulturo, imamo star jezik, ampak najstarejših jezikov, ne, po vseh dognanjih, ki jih imamo zdaj, drugi najstarejši sploh, ko obstaja. In imamo za dost staro kulture. Mi smo, od nekdaj smo na tem zemlju, našmo, vsej kri se je menala, ne, vsej prišli so. Je vojska pa šla pa naredila svoje iz ženskam, pa tako. Ampak tu kultura, pa tako bom rekel, mislim, kri se je menila, ampak Slovenci smo od nekdaj glede in je tu žalostno, da moramo, mi pa smo hlapci, ne, mi moramo zmeraj enega drugega poslušati, šreti se pa merodajno. In levi in desni izhajajo iz zločincev vseh tu. Od nekdaj je bilo, ne. In tudi zdaj, ker je to najhuj, zdaj, ker recimo bi rekel kler, pa komunizem, ne, tudi to je Hitler. Nemci so nahoteli jezik vzeti, tukaj je najbolj vreden, ker imaš, ne, ker se narod isto ved, je jezik. Kler je pa tudi, oziroma komunizem pa tudi je bil pa tudi, jo, buhvari v Sovjetsko zvezo imeti za vzor. Samo nesreča,
samo žalost. Ne, tudi, kje bi raj živeli zdaj, ali v Nemčiji, v Svetski zvezi, tu vse se ve. Ali kaj ćemo reči, tu je stopna spet, jaz moram drugače reči. To so umotvori. Ne. Tu, če mi iz mozga gledamo, nikoli ne bo rešitve, kaj je rešitev. Tu jaz ne bi v tem. Jaz mislim, da je edino, kar obstaja, je, pa kar se moramo zavedati, da smo mi en narod. In ko smo en narod, vsi smo Slovenci in levi in desni. Vedno bojo Slovenci in so bili, pač, kadar imamo takole oblast svojo. In edin, kar obstaja, je ljubezen. Ne? Vse ostalo je iluzija. Iluzija ali pa privid resničnosti, ali kako to še bolj enostavno povedal. To tako. In tule, kako so levi, desni, tu so, bom se zdaj malo bolj grobo izrazil, ampak se upravičujem, ampak tu so drek mešalci, ne. In tu je noro, ampak v bistvu pa logično, ne. Ker glede na stopno zavesti, mi to rabimo. In me je tudi sam kar napisal, Slovenc, tvoj hrbet, vse veste kako ne, je biča, voljan in željan, ali pa obratno. Tu mi ne moramo iz tega ven enostavno. In kaj bomo zdaj mi Nemce kličali, pa Amerikance, pa Ruse? Mi imamo svoje pameti zadostne. Ali to je Slovenc je hlapec, to je tako. Pač. Ampak kje pa je ta pamet, ki bi nas... Pamet je v zavesti, pamet je pač v srcu, a ne, če že je tako, ne. Ti moraš iz srcem gledati. Ja, ampak je ta, zakaj vsaka kriza, tako se zdi, da v nas, iz nas izbeza najslabše, ne pa pravzaprav najboljšega in to bi, jaz bi si recimo zdaj želel videti, gledati in poslušati ljudi, za kjer bi sklepal, da imajo neko srčno kulturo. Ja, to je katarza, ne? To je očiščenje, se to je odpade zmeraj tist, kar ni zelo, kar ne gre v korak s časom, tist gre stran. Ali v resnic evolucija je skozi tekel, ne? Ja, ampak ves čas govorimo o evoluciji, ne? Kot da je, bom rekel, življenje človeštvo in tudi naša edino, družba, kar katerega del, ki je del človeštva, nekaj, kar napreduje. Ampak ravno to, o čemer govorimo nocoj, je, bi se dal predložiti kot dokaz, da ne napredujemo. Ali se ti zdi, da bomo? Ja. Štefan, kakaj je tvoja prognoza? Jaz bi tako rekel, ne, na to, ko si zdaj, pač, da bolj, ko si pameten, bolj ugotavljaš, da smo umen, ne. To je moja teza. Bolj, ko veš, bolj veš, da moraš samo upozvat praktično. Drugi se ne kregajo, ne energijo trošijo za ne vem kakšne, umotvore spet. Ali ti, če si napravi, ja, vse je prava pot, ampak tako, edino, kar je delo na sebi, tako hočem reči. In delo na sebi pomeni, da se sam s seboj ukvarjaš in s tem ti raste zavest ljubezni, to je pojem vseh. In prej jeze se omenil, je to karkol, a je bil ali ni bil, čisto se en. Imamo mi vse lepo napisane zakone. Vse je lepo napisano, kako je prav, kako je pravično. Jaz mislim, da je lepo zakon napisan, ali zaveste pa na tej stopni, da je tu sama zloraba. In tudi se vse zlorablja. Ne, tako. In tu pač tu je tako je. Se nimamo kaj čudati. Niso bili dost procenti, zdaj tu smo lakomni, ne. Smo lakomni materijala. Tist, tu se pravim, tu je, ni nobenih omejitev. In ne bo stopne zavesti od odzuni prišle, ne bo od odzuni prišla, treba je vsak sam pri sebi mora začeti. Ali pa nadaljevati in zaupati, da tu kar dela, da če delaš na sebi, če se umerjaš, lepo odpade vse zunanje. Od odzuni sreča ne pride, sreča, če imaš samo sebi. Tu je tako, pač tu je čisto enostavno in ker je tu tako enostavno, mi ne verjamemo, da je to sploh možno in kompliciramo in beremo, razno pa poslušamo. Ok, Štefan, zdaj sva odpeljala povsem v tvojo smer in mi je všeč. Ne, želel sem te vprašati še minutko malo. Nekakšno je pa, ko sva ravno pri sreči, ki jo najdeš v sebi in tako naprej. Kakšna je pa sreča v odnosu do sovraštva, ki je, ali pa obsojanja, ki je, bom rekel, ključna igra znotraj našivašizma? Da moraš tudi sovraštvo zasovražati, da lahko ljubiš.
dokler si sovražen, dokler si ti en hlapec, dokler si ti en vojak, recimo tako, ko so bili, kaj bila vojska, ne. Tu so po, na ukaz so ubijali, tu je tu po betu vse, ja, bom pobol, pa je vse stradali. Štefan. Ampak kaj pa zavest zrasla, so pa enostavno, se ti pa to zagabi in ne moreš več. In takrat je napredek. In recimo velik vojakov je naredil, ki so sovražili tako, ko so bili prej vodeni na autopilotov v bistvu, ne. So samomor naredila, so se pa zapila ali pa tako ne. In tu ne gre. Štefan, zelo slikoviti in radikalni primeri. Najlepša hvala. Eno s drugim, ne, tako je. Štefan, a lahko še enkrat tvoj citat ponovim, ker tale pa res epski, predn se posloviva? Včasih mi je, Miha. Tu, ja. Če se karkoli tu porab, evo, kar povem. Takole lahko v duetu. Bolj, ker sem pameten, bolj vem, da sem neumen. Drugega sem imel v mislih. Aha, no pa povej. Tudi sovraštvo moraš zasovražiti, da lahko ljubiš. Ja. Štefan, naj bodo to poslednje besede večera. Jo, istina, lahko noč želim. Srečno. Srečno. Lahko noč. Sovraštvo moraš zasovražiti, da lahko ljubiš. Spoštovani in cenjeni, kot zadnji je spregovoril prerok Štefan, hvala vam za imeniten toplovod, 7. epizoda Ulog o naši vašizmu. Če ste ga zamudili ali se prepozno priklopili, ga dobite na naši spletni strani ali na vašem appu za podcaste na telefonu. Z majstrom Cirejem se vam zahvaljujeva in vas pozdravljava za teden dni.